Pozdravljeni. Pred nekaj urami smo bili priča pravemu pretresu v ekipi Haas. In danes si bomo ogledali, kaj to pravzaprav pomeni. Kadrovske spremembe oziroma rošade pri ameriški ekipi Haas lahko razdelimo na dva ločena dela. O prvem smo na kratko že govorili v drugem letošnjem komentarju novic, namreč tehnični direktor ekipe Haas Simone Resta je zapustil svoj položaj. Ampak to je napravil v trenutku, ko je končal z delom na bolidu prihajajoče sezone 2024, namreč VF24, je bolid, ki je v zaključni fazi sestavljanja. In če smo pravzaprav iskreni, Simone Resta nikoli ni bil direktno zaposlen pri ekipi Haas. Skuderija Ferrari ima pogodbo z Resto in posodili so ga ameriški ekipi Haas, ki tesno sodeluje skuderijo iz Maranella. Kot dobro veste, napravili so prav poseben biro, v katerem se zbirajo do nedavnega nezaželeni kadri in so bili tako oddaljeni od dogajanja v sami ekipi skuderije Ferrari, ampak še zmeraj dovolj blizu, da ne bi delali za konkurenco. Pri ekipi Haas so fizično izdelovali in jih verjetno še bodo, kar se tiče šasi, pri seveda bližnji Dalari, ampak njihov evropski sedež je v britanskem Brandburyju. Torej imamo mešanico Italije, Velike Britanije in Združenih držav Amerike. Glavni očitek Simona Reste je bil ta, da pravzaprav Jean Haas ni hotel plačevati za razvojne pakete med samo sezono. Torej jasno je, da pri tem posojenem inženirskem biroju so naredili prav toliko, kolikor so plačali iz strani sedeža ameriške ekipe. In če smo iskreni, v sezoni 2023 smo lahko videli naslednje. V začetku, vsaj kar se tiče kvalifikacij, pri Haasu niso bili tako slabi. Namreč VF23 je imel podobne težave kot Ferrari SF23. Težave s samo degradacijo pneumatik so same po sebi razumljive. Namreč pri Haasu ne samo, da so rabili pogonski sklop skuderije Ferrari, temveč tudi obese, menjalnik, torej vse tisto, kar so lahko, tudi Simone Resta, je vzel za tisto štartno pozicijo, kar se tiče aerodinamičnega izgleda, isto kot smo videli pri skuderiji Ferrari in je neko idejno nadaljevanje onega, kar smo videli pri modelu F1-75. A to je seveda nekako logično. Ne moreš sestaviti uspešnega bolida, če vzameš iz različnih konceptov različne dele. A težava je v tem, da prvi pravi razvojni paket pri ekipi Haas je bil viden komaj na veliki nagradi Združenih držav Amerike, torej tik pred koncem lanske sezone. In če pogledamo v tej optiki, nam bo jasno, da pravzaprav Simone Resta je opravil svojo nalogo, končal s svojim delom tudi za sezono 2024. A po drugi strani, čez nekaj ur, je sledila novica, da sta se razšla tudi Günther Steiner in Jean Haas. Günther Steiner, ukolikor niste vedeli, je Italijan. V Formuli 1 ima določen sloves in dokaj dolgo kariero. Namreč poznamo ga v raznih vlogah še iz časov ekipe Jaguar, kjer je prišel iz oddelka Forda, kjer se je ukvarjal predvsem s tekmovanji v reliju.
In Gunter Steiner kot južni tirolec nikoli ni brzdal svojega jezika. In to v očeh nekaterih navdušencev ga je naredilo precej simpatičnega, po drugi strani pa precej nepriljubljenega med vozniki in tudi drugimi, ki se zadržujejo v pedoku. Namreč Gunter Steiner v zadnjem obdobju je bil precej bolj znan po svojem nastopaštvu v seriji Drive to Survive, kot po svojih izborih, kot po svojem vodenju same ekipe. Konec koncev pri Haasu med konstruktori so bili v sezoni 2023 lepo na zadnjem mestu. Meni Gunter Steiner se je malce prizameril s tem, ker se je pogostokrat neupravičeno javno spravljal nad voznike. Namreč, ko so kamere snemale njegovo obnašanje, se je zmeraj potrudil, da je nekako izstopal, da je skušal biti zvezda. Verjetno marsikdo izmed vas se spomni Nikite Mazepina, ki je tekmoval pri ekipi Haas, in tudi njegovega nadimka Maze Spin, ker se je po mnenju nekaterih, imenujmo jih poznavalcev, vrtel na progi in povzročal ogromno škode ekipi. Kot bi dejal kakšen malce manj poučen navdušenec, Mazepin je bil dober samo zato, da je plačeval račune, ampak videli bomo, da ni bilo tako. Težava je v tem, da sam Gunter Steiner v vrhuncu svojega nastopaštva mu je pred kamerami podaril vrtavko. Naj vrti to na mesto bolida Formule 1. In malce presenečeni Nikita je seveda drlo sprejel. To je treba poudariti, da verjetno na bančnem računu ima mladi Rus bistveno več sredstev kot seveda južni tirolec in mu po izrazu na obrazu ni bilo jasno, kaj hoče doseči. Ukolikor pogledamo po koncu sezone 2021, kdo je napravil po mnenju in statistiki nekaterih poznavalcev največ škode, bomo videli, da je bil to Mick Schumacher in njegov račun je bil približno enkrat višji od onega, ki ga je povzročil Nikita Mazepin. Seveda je Miku Schumacherju kdo to omenil, sam tega nisem opazil in Maze Spin po mnenju Günterja Steinerja ni napravil naprimer toliko škode kot Charles Leclerc ali Max Verstappen. A pustimo sedaj to mnogokrat, tudi do drugih voznikov se je Günter Steiner vedel neotesano. In pravzaprav ta razhod med njim in Jeanom Haasom je tudi lahko posledica dolgega jezika. Namreč Jean Haas ima svoj posel v Združenih državah Amerike in tisto dnevno odločanje, kar se tiče Formule 1, je seveda prepustil Steinerju. In ta verjetno, ko je njegov lastnik izvedel za odhod Simonea Resto, mu je nekaj odvrnil, kar je pomenilo, da pravzaprav je bilo zaupanja konec in ta razhod, ki smo mu bili priča, je lahko po svoje tudi dober, tako za Formulo 1, kot za ekipo Haas. Namreč pri ekipi Haas rabijo nekoga, ki bo vodil ekipo, ne pa propagiral svojo knjigo, ki se sklicuje na dogajanje v televizijski seriji Drive to Survive. Seveda, sedaj Komatsu, ki je bil imenovan na mesto Gunterja Steinerja, mogoče ni najboljša, najbolj posrečena izbira, ampak v situaciji, kot so se znašli, tudi drugih opcij niso imeli. Sam moram priznati, da Gunterja Steinerja pogrešal ne bom, ker mi ni bil simpatičen, ker se ni ukvarjal s tistim, za kar je bil v Formuli 1, torej z vodenjem ekipe Haas. A konec koncev, mnogi izmed vas ga boste pogrešali zaradi njegovih domislic, zaradi njegovih izpadov, zaradi po svoje komičnih trenutkov, ki jih je ustvaril.
In prav je, da vsak v športu vidi tisto, kar mu je najbolj pogodil. Ampak tu se moramo začeti spraševati, kakšna bo prihodnost ekipe Haas. Bo ta pretres, ko so izgubili dve ključni figuri, morda tudi začetek konca, videli bomo v nadaljevanju. Namreč znano je, da naprimer druga ameriška ekipa Andretti si želi priti v Formulo 1. Bo ta pretres nekako pomenil začetek kakšnega idejnega združevanja, ne vem in si za enkrat tega niti ne želim vedeti. A za danes, za ta kratek komentar dogajanja bo, kot ste razumeli, to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.